nov epizodi Vesele žlice. Tokrat bova s Filipom pripravljala nekaj sladkega. Ja, rižev narastek, stvar, ki mi nikoli ni bila všeč, mi še vedno ni všeč, dvomim, da mi bo danes všeč, ampak ker se Daj si pa nazadnje jedel? Ne vem, mislim, da je bilo leto 2001 ali nekaj tazga. Niko si se rodil. Ja, in što se v tem, da na meni vesele žlice je v tem, da jaz načama ne znam kuhat in Nastja me želi skozi te svoje oddaje naučiti, kako bi lahko to naredil, seveda na nek zdaj. Pa ne sem naučiti kuhat, tudi naučiti jest. Stvari, ki jih prej moč ni sedel, da mi nazaj tek pripravimo, da jih ti nazaj vzljubiš in so ti všeč. Nazaj, vsi nikoli nisem ljubil. Če slišite kakšno lajanje v mesto, to je najin nov kužek, ki se igra sedaj. Mi dva pa greva na uvodno špico, potem pa gremo kuhat. Režija. Kaj je s temi roki? Zakaj to delaš? Kaj je na Marija Tereze si? Začnimo. Ta prvo potrebujemo riž, mleko in sol, ker bomo v mleko skuhali riž. Okay? Ja. To je prva stvar, ki bomo naredili. Te bom nadziral. Okay, potrebujemo 300 gramov riža, lahko uporabljate v bistvu kjerkoli riž. Mi da bomo uporabljala basmati riž, ki je tako bolj podolgovat. Sicer otroci, za mlečni riž, za rižo narastek je dejansko ful fajni, za otroci imamo pa rade bolj tiste okrogle rižike. Ampak basmati je za rižo narastek super. Otroci imajo radi bonfri načeloma, če ti povem svoje izkušnje, ampak vore dopustimo sedaj to. Torej, Potrebujemo 8 decilitrov mleka. Mleka, tako, in mi grede vse sestavine, ki jih potrebujete za ta recept, so spodaj pod tem videom, če želite slučajno kuhati z nama oziroma v tem primeru z mano, ker se jaz sem tisti glavni kuhar. No, prosim, Filip, prži plin, ploščo. Ja, bom. Mi smo pečico že prežgala na 175 stopinj, da se ta čas, ko pripravimo rižev narastek, že pečica se gre. Ej, le imam eno Pa di nekaj, ko piska, ko je kamera, no, pa delaš. Sam plin sem ti rekla, da pržgi. E pa, kjer? A lev, a desen? Tega pržgi kuha, bomo pa na temu, no. Prižgano. In tako, okej, gremo naprej. Kaj je naslednji korak? Filip, a me ti zdaj baveš? Kaj je naslednji korak? Na tem bomo kuhala. Kje imaš posodo? Kje vidiš posodo? Na levi strani. Torej, moš lev ga pokazati na česnega. Če si mi je rekla, v redu, pardon. Prosim. Ja. In smo se že ostavili pri prižiganju. V redu, ja, je prižgano. Ok. Piše EO. Ne vem, kaj pomeni. Zdaj delo, super. 80 ml oziroma 8 deci mleka. Ja. 800 ml, no. Zdaj si me čist zmedel. Ja, malo več je treba. 8 deci mleka. Lahko ga odmerite takle in v to mleko damo kuhati riž. Riža rabimo 300 gramov, jaz sem se ga že tudi odtehtala basmat, jaz ga bom preden ga dam v mleko samo malo prala. Ker se to zdi smiseln higienični korak, glede na to, da želimo doseči minimalne higienične standarde oziroma maksimalne metem. Maš je posol. Posol. Posol, malo bom še posol. In kje pa je posol? A imamo himalajsko, kje pa je? Evo. Sol. Riž sem oprala. Ga dodam v mleko. Super. Malo posolimo, ščepec soli. Ja. In potem kuhamo približno 15 minut. Ker itak se bo še riž potem pekel v pečici, tako da bo po 15 minut bo dovoljno. Evo. Ok, dovolj. Ščepec sem rekla, ne žlico. Tako, premešamo, pokrijemo in pustimo. Vmes boš še malo premešal, to je tvoja naloga, da skrbiš za tale riž danes. Torej, da ga malo mešam. Da ga vmes malo mešaš, ampak ne zdaj skos. Ok. Med drugim bo to tvoja naloga, ena izmed nalog. Ena izmed, super. Zdaj med tem, ko se bo tole kuhalo, imamo 15 minut, bomo prijela na uro, pogledala sva, boš ti namastil pekač. Zdaj pekač lahko uporabite v krogu, lahko tale pravokotni, velikost približno takale. Lahko uporabim tudi manjšega, pa je pol malo višji rižev narastek, lahko tudi malo večjega, pa malo nižji. Ampak tukaj pride glih cimicista prava višina. A je ključno, da je rdeč? Oglavnem, zdaj boš ti namastil pekač. Jaz budasne vprašanja bom preslišala in se delala, kot da jih nisem slišala.
kar je pač logično, mora biti rdeč. Ker če ste enkrat brali študijo o tem, katero moštvo bolj zmaga, če imata enakovredni moštvi rdeč in moder dres, ste verjetno slišali, da vedno zmaga rdeči. Zato je vedno fajn tudi, če hočete, da vaš rižev narastek prevzame to agresivno zmagovalno mentaliteto, da ga date v rdečo posodo. Ampak to so že male skrivnosti velikih mojstrov, več o njih v mojih kuharski knjigi, ne. Ki še ne obstaja, ampak bom, ker take na svete... A lahko jaz povem, kaj bomo skuhali. Ja, rižev narastek. Ja, zdaj uporabimo 3 jajčka, rabimo. Tri jajčka razbijemo v posodici in bomo ločili rumenjake od beljakov. Ja. Ali, kot temu pravimo v metaforičnem žargonu, ločili bomo seme od plevela. A se lahko tiho, prosim, vnaprej. Ja. Sam deli, kar ti rečem. Ja, ok, ločimo, dajmo. To bo pokaz. Aha, ok. Ja, zdaj dala rumenjake v stran. Ok. Pardon. Ti boš pa... Potihnul me. Ti boš pa zmikso... beljake v sneg. Ok. To je tvoja naloga, evo. S čim? Ja, imaš mikser od zadnje in zmiksi, prosim, pa tišina. Ok. Vidite, nekako prevzeli smo isti tom kot doma. Torej, mleko skuhamo riž, potem bomo posebej ločili beljake od rumenjakov. Beljake bomo stepemo v trd sneg. Rumenjake bomo potem uporabili zdrave za maso. V tem času, ko bo Filip pripravljal sneg, zdaj ti, ali si ne bote glasno, bom jaz olupila ravno 4 jabke, potrebujemo 4 jabke. Zdaj lahko pustite, če imate domače bio jabke, lahko pustite tudi v lupi. Je pa res, da potem, ker se lupi niso čist mehki, se to v narastku okusi. Zdaj, da jaz rajšo lupim jabke, tudi so bio, zaradi tega, da je boljša tekstura rižovega narastka. Da, jaz sem za te 4 jabke olupila in potem jih bomo naribali. Na tale ribežnik, ne čisto malo, na tole velikost, jih naribamo vse 4 jabke, da bomo pa... Še bolj? Ja, čist trd mora biti, da se ti ga na glavo obrnem, da stoji. Ja, pa bi mi ga res na glavo obrnem. Ja, vse ti ga bom poskusila, da vidimo, či je ali... Tukaj imaš glas, ne stran pejti. A ja, pardon. Pa povej kaj. Vse hočem, sam ne morem, kaj ti neumnosti počneš. Se mi se dati Filipo nalogo, da olupi in nariba jabke, ampak na zadnje, ko sem mu dala to nalogo, se je zgodilo to, da je lupal celo jabko. Nekaj sem se postavil samo pecel. Z olupi in s peškami in z vsem. In sem rekel, kam je pa dal pač tist peške, pa to je rekel, če si rekel, naribi celo jabko, sem pač celo naribil, a ne? Teda danes to nalogo upravljam jaz. Čeprav mislim, da se prejšnji špano očil, da se ne nariba jabka cela. Lejte, bom potem nekaj povedal, ti karibaj. Ne, karibaj, se lahko. Ne bo. Se lahko kaj v svoj branu poveš, ampak jaz mislim, da se eden redkih moških, ki ne ve, da se jabka olupi samo do peške. Res je, ampak kot vsi moški veste, vedno je fajn, če ti ženska da točna navodila in vedno vsi moški veste, da če ženska nekaj reče, da če vi naredite drgač, da je huda ura. In ona je meni rekla, naribaj celo jabko. To je, lahko zavrtite nazaj posnetek, pa boste poslušali, rekla je celo jabko. Kar pomeni celo jabko in zato sem naribal celo jabko. Ne smiselo, Filip. Ja, je, evo. Ja, to bi ti že lahko na glavo obrnila, tole si super, malo premeši, da ti ne bo tole skipelo. Ja. Lahko daš na malo manjšo temperaturo. Jo. Ti bi že zamrelo. Aha. Kam dam pa zdaj te beljake? Te beljake pa lahko kar tule daš v spredi, pa bomo jih potem uporabila pri masi. Zdaj, v tem času, ko mešaš, ko narabiš skos, lahko tudi namastiš pekač. Mi bomo za namastitev uporabili kokosovo olje. Daš eno žličko kokosovega olja, pa ga razmažiš v pekaču. Lahko ga kar z roko, lahko pa uporabiš en servetek. A lahko ga žličko razmažim? Žličko boš težko razmažil po celom pekaču, ker nekaj ti bo to spelo. Lahko pa poskusiš, mislim, če ti to rasta tudi vsaka čast. Drugač pa glede rižovega narastka, naj še povem to, da je v bistvu zelo stara jed, ki se lahko postreže kot sladica.
Žličko. A ja, ok. Žličko. Ja, stara jed, ki se lahko postreže kje? Ki se lahko postreže kot sladica, lahko se postreže kot glavno jed za kostilo, pa se zrada kak kompot ali pa za večerjo. Ja. Ko namastite pekač, ne rabite na tako debelo namastiti pekač, ampak čisto na tanko. To se mi zdi smislo, da povem. Sam, da si zelo posodo vzame. Medtem, ko jaz delam najbolj pomembno stvar v tem receptu. A del, Filip, ne moreš tako namastiti pekač. Pa če že cel namaščen, poglejte. Pa si to neverjetno. Cel je že bel. Pa glej, koliko si dal spok olja. Pa se ne moraš dati en deci olja, da namastiš pekač. Ja, jaz ne vem, jaz še nisem mastil pekača, Nasti. Sem pa enkrat uporabljal VD-40, da sem se ga ponesreč v oko na špricu, ampak to je druga stvar. Torej, smo nam... Jaz sem resno razmislil o tem, ali bi se poročilo stalo glede na stvari, ki mi jih poveš, vodaje. Ja. Zdaj pa lahko je, di ti na rib jabke, to mislim, da ti bo šlo. Če si že naribala jabke? Ne, jabke A ja, aha, olupla, ok, in jaz da bi jih naribal, ampak gde bi biti specifična, brez peška. Ja, peška mora biti... Ostat mora. Ostat, ja. Ok. Zelo slabo. Ok, kaj še potrebujemo za pripravo recepta? Mi se je malo premešala, rižek se kuha. Takle. Mislim, veš to... Veš, da. Pač to se v tem, da človeški možgani delujejo na principu povezav. In vedno, kaj želite komunicirati za nekom, v tem primeru Nastja z mano, vedno, ko mi daš nekaj, kar je sorodno z nečem, kar razumem, pa to razumem, zato ker sir sem že ribal, ne vem, kako to ribati. Ampak ti mi, veš, včasih mi daš premalo primer ali komparacij, kot temu rečemo. In jaz mislim, da bi za najeno zvezo bilo zelo koristno, če mi pri nalogi, ki je ne razumem, rečeš, Filip, to je tako, kot da bi. In potem podaš primer. Na ribu parmezan. Ja, mislim, se to sedaj razumel, tudi če mi ne bi, ampak preventivno ti rečem. Recimo, tle bi rekla, mešaj, kot da bi, ne vem, ne, nek primer se mora spomniti. Evo, jaz sem, mislim, da če tebe naučim kuhati, se lahko vsi naučijo kuhati, ker si res težek primer. Vsaj je tukaj še nekaj jabka ostalo. Ampak v redu, vsaj nismo šli noter v peške. Zdaj pa riba še na ostale tri. Pa drgač za vse tiste, ki mislite, da jaz igram svojo nesposobnost kuharsko. Res je tako nesposoben, kar je še bolj žalostno. Glede... Še da bolj mislila, če bi to igral, ampak glede... ne. Mislim, glede kuhanja, sem drgač pa zelo kompetentna oseba. Nekateri mi pravijo geni, spet drugi mi pravijo geni. Jaz res ne razmišljam, če bi te ukinila iz te odnaje. Sam ljudi. Izločila. Izločila me boj. Izločen boš. V glavnem, naribamo štiri jabke, olupimo, naribamo štiri jabke, dodali bomo potem par kapljic limoninega soka in žličko cimeta. Drugač pa, jaz se zavejam, ker vse en bac... A lahko, jaz spoh kaj povem. Lahko, sam potem sem rečil... Ker oni so spoh, ne, oni spoh ne bodo znali zdaj skuhati, ker ti skozi neke neumnosti govoriš. Ne, no če... In vse stvari povem nepovezano in spoh ne razumejo, kaj moram zdaj narediti. A si lahko zdaj tiho? Ja. Tišina. Ok. Torej, skuhamo riž v mleku. Solenje mleko, naribamo, zmiksamo beljak, rumenjake so postili v tej posodici, tri jajčka rabi smo naredili, zdaj naribamo štiri jabka, jabolka, dodamo par kapljic limona in cimet. Filip še vedno ni naribil ta štiri jabka, jabolka, tako da ga čakamo, da lahko nadaljujemo z receptom. Potem naprej, kaj še potrebujemo za pripravo, so sledeče stvari, koliko so sladkor, uporabimo 4 žlice, lahko uporabite tudi kjero drugo sladilo, jaz bom dodala malo vanilje, lahko dodate vaniljevo pasto, vaniljevo sladkor, jaz dodala tole 100% vaniljo, dodali bomo pa potem še zraven brusnice. Brusnice lahko načelno tudi spustite, ampak meni zdi, tak rižo narastek ful bolj sočen, če dodamo še malo, poleg jabolk še malo brusnic. Drugače pa lahko, če nimate doma jabolk, uporabite za rižo narastek katerokoli drugo sadje. Zdaj, v preteklosti so se najbolj pogosto uporabljala jabolka, točno zaradi tega, ki smo jih imeli doma na pretek. In so bila najbolj pogosta v vseh gospodinstvih. Tudi mi, da v nas, meni se tudi osebno zdi rižo narastek z jabolki tista pravi, ko smo ga jedli, ko smo bili mali. Ti ga si potjedil tudi z jabolkom. Sem jedel onega, ki ni imel dobrega okusa. Da, ampak ti ga nisi jedel leta 2001, teda jaz mislim, da boš dan zelo presenečen, ko boš še gotovil, da je rižo narastek dejansko zelo dober, če ga naredim jaz in ti skupaj. Ok? Torej, riž smo, imamo še koliko minut še imamo, ok, kuha se 10 minut, 5 minut še pustimo tale rižek in potem gremo v nadaljevanje. Oh, ja,
kratke so naribane. Super. Ja, pokazala. Mislim, cela posoda jabolk pride. Iz štiri. Čaki. Počaki. V bistvu kot za štrudel, ampak če vas glih zanima štrudla, tudi ne jem. Še. Še, očitno. Tom, pogledala, kaj je moja umetnino, jabke a la Filipe. Ja, in kaj se da? Eno žlico, bom jaz tule Veselo žlico. Ja, vzajme eno veselo žlico, hitro. Ja. Pa premeši za to. Žlico premeši, no. Jaz sem dala manj cimeta, a jaz dam cimeta približno pol žličke. Ne, ne, ali čim manj, prosim, ker ne jem celo. Sej, sem ga čisto malo dala. Ja, manj čisto. Grozno. Čist malo sem dala cimeta, ali tukaj se eno peško notri zvarila. Torej, ko mešate, lahko uporabite isto taktiko, kot ko mešate jajca, če hočete vmešane jajčke zjutraj narediti. Evo. Si? Ok. Ja. To smo zdaj pripravili, zdaj moramo počakati, da se rižek skuha in bomo noter dodali vse stvari, ki smo si jih zdaj pripravili in je to. In potem bomo dali to v pekač, pečemo približno 30 do 40 minut, odvisno kako pečico imate, do 175 stopinj. Riža naraste, če nimate Filipa zdravljen, je zelo enostaven, ga pripravljen zelo hitr, 10 minut rabite, pa ga pripravite, peče se bolj sitr 30 do 40 minut, ampak priprava je pa precej enostavna. Kaj ja, točno to, kar je ona rekla. Evo? Dakle, zakaj se zgovorim to besedo Evo? Ne vem. 5 minut še, tole kuhano, 4 minute še bo tole kuhano. Imamo še kaj za narediti? Ne, jaz mislim, da imam, pozabila sem, da potrebujemo še skuto. Tule je 250 gramov skute. Ja. To tudi ne ješ. To ja. Je polno beljakovin, ja, res je, res je. Ja, torej imamo skuto in kaj namo pa skuto? Ja, zdaj bomo, zdaj ko bo rižek kuhan, bomo... Pa beljak, kaj namo beljak? Ja, zdaj ko bo rižek kuhan, bomo to posodo noter premešali potem še skuto, rumenjake, jabolka, beljak, malo bomo posladkali in malo vanilje bomo dodali. To še moramo vse dati. To bomo vse damo trvati to posodo. Ja, ostale stvari lahko zdaj mi da pospravimo, ker ne rabimo več. Ok, in se potem vidimo, ko... A ja, škaj še potrebujeva? Nikamor ne gremo zdaj. Ne gremo zdaj nikam. Zdaj bo okay. Še ti naribil limonino. Vic, a bi lahko v vic... Ne, drugi... ne vica, prosim, ne to. Naribi tole limonino lopinco, prosim. Kam pa je, kaj ma naribam? Kamor želiš? Ja, ne, mislim, jaz samo naribam. Tudi lahko. Lopinco? To je limonina lopinco. Morate, fajn je, ali kupite že naribano tisto okay, kot začimba, ali pa da imate bio limone, no. A mi lahko sam pokažeš, kaj s tem misliš? Ja, naribaš limone. Ja, pa zdaj se tu stisnila limona istočasno. Ja, pa sir se eno. Zdaj se je itak jaz naredila. Ja. Ampak, čist jasno navodila sem ti. Ja, pa ti se zdaj istočasno stisnila limono. Ja. Ja. Če se še kakaj kapljica limona zraven pride, nič ni nekaj. Aha, no vidiš, to so pa te kuharski detajli, ki so meni nepoznani. Jaz pač sem tiskal... Zdaj zmeši za to. Vedno rajš dela po receptu. Ja, se to je po receptu. Aha. Evo. Ja, ok. Potrebovala bomo še eno žlico, da bomo vse to skupaj zmešala. Žlica. Ja. Ja. Brusnice še rabimo tule, zagajem smo, ker se še nekaj pozabili. Da, no če... Danem vse sestavine najdete v spodi. Je mogoče daš še kaj borovnic noter? Tole bo že počasi. Dve minutki še rabimo, da se tole skuha, potem pa naredimo tale zaključek in damo peč. Pečica je že segreta. Takle, ti kar meši. Kuhalnico mama, tole mama, vse mama pripravljeno, eno žlico še rabimo. A bo še povedal kako zanimivost? A drugače riš pa ješ? Riš ko tako pa jem. Ja. In jabke ješ? Jabke jem. Koliko so sladko imaš rad? Le. Jajca? Vem kam to pelje, jajca imam rad. Ja pa to je tak pristop, ki ga imaš. Ej, vse sestavine, ki so tukaj imaš rad, skoraj vse, jaz mislim, da ti bo dober. Uživ. Le, okle. Kaj? Jaz ne vem, ti imaš rad priložnost stvarem. Problem pri tebi je, ker daš priložnosti. Ne? Tebi sem dal priložnost. Ja, ampak si jo dobro izkoristila. Kaj? To je diskutabilno. Evo, še minutka, pa bo rižek kuhan. Mleko se fajno pilo. Tak, ja, odlično. Kaj?
nisi navdušen nad ja, tem. Ne smem govoriti, ne vem. Taka, ne vem, zdi se mi, zdi, če me, če jaz ne dodam svojega ščepca, šal pa tega... No, povej en vic. Ne bom zdaj. A zdaj pa ne, zdaj ti pa nerodno, ne? Ja. Ko sem pa sama, pa sem beda, s te vice govoriš. Okej, okay. A smo? A ja, mislim, da bo, čakaj, sem sam poskusila tale rižek. Da je kuhan. Okej? Okay. Čak, enega seksističnega sem se spomnil. Ne, mogoče račni. No, daj, povej, no. Če ti pustim. Ne. Se, če bomo pa že zrezali, če ne bo vredo. Ne, je že vredo. Okej, wow. Ja, to je to, zdaj ima to dogaz. V bistvu, zdaj sem toliko, da ste imeli občutek, če se vrnemo nazaj k primeram. To je zdaj neka taka struktura, kar recimo neka... Mlečni riž. Ne, no, kar neka Alfredo maka z rižom. A veš, kar un, kar imaš, ali pa... Široki rezanci s ful ene smetane. To je zdaj neka taka struktura, da boste znali. Okay, zdaj pa boš ti mešal, jaz sem dodala stvari. Torej, v kuhan riž, Tom, mleko, ti pa v bistvu... dodamo 3 rumenjake. V bistvu sam v postprodukciji, če tako uredite, da jaz mešam, da se doda tista pesem od Saša Matiča, mešaj mala. Ne? Samo to, da bi to še uredili. 250 gramov skute. Malo prej. Skuta je drugače od vrhu kamniško-savinskih Alpah, sam to za vse tiste, kar radi hodite v hribe. Ščepec vanilije, ali en vanilij sladkor. Letos sem šel na Storžič, torej 2116 metrov. Ali so to šolani? Tišina. In Nastja seveda ni šla zraven, sam to, da veste. Je bi povedal, da gre. Ker je nekaj pač si izmislila, da ima nek obravek. 4 žlice sladkorja. Potem sem prišel na vrh, v bistvu na vrh Stožice, Stožica je tako, da je en križ, ampak tam je predvsem problem, ker je neka taka, dajmo reči, če taka majhna planota, 10x10 metrov tam na vrh in je problem, ker je polna dreka. Pač, sam povem. Kuhamo. Ja, no, sam, mislim, ker je problem, ker te koze visokogorske pa ovce tam in Nasti je res tako... Lej, gostijo smo dobila. Zdaj smo dodali še naribana jabka. Ja. Zara, kar je prišla kot na riba, ne jabke. Na riba, na jabolka. Dodali bomo še 50 gramov brusnic. Jaz vam samo povem, da to postaja že malo težko zamešati in v bistvu prav čutim tenzijo v mojem bicepsu in tricepsu. Zdaj bomo pa na koncu, bomo pa dodali še beljak, ampak ga bomo čist rahlo mešati. Poslušaj, čist rahlo vmešamo. Ajde, demo, ali ne telovadiš nekaj? Kaj bi že zdaj za poroko, moraš biti spet močno, Filip. Ajde, demo. Čist rahlo moraš vmešati, ne meši tako. Tak, ja. Taki? Ja, vidite, zato ker sem ga tako zmešal, da se niti ne noče prevrniti na glavo. Umešamo 3 stepene beljake, sneg. Evo, čas in to je dejansko to. In to bomo zdaj vlili v pekač, ki smo ga prej namestili s kokosovim oljem. Ki sem ga prej namestil s kokosovim oljem, ja. In dejansko ja, imamo gotovo. To gre zdaj v pečico. Tom, boš ti posnel, kaj tle hodično staja? Kaj sem rekla, nežno. Mešaš ko? Nežno. Jaz sem malo bolj tako agresiven včasih. Si rekla nežno. Ja, ampak včasih mora biti... Tišina. Poslušaj, ti si asistent, ki se uči kuhati in me ne poslušaš, kaj ti govorim. Ker v meni že pozabiš, ko nekaj delaš, kaj sem ti rekla. Poleg, da to fajn zgleda. Zdaj vam dali pa to peč, sleta kaj. Tom, boš to odbliza posnel. Kako lahko to sploh? Bo dobro. To je toliko enih stvari, ki sploh ne pašajo skupaj. To so same stvari, ki odlično pašajo skupaj. Pet stran. Bom jaz zdaj tole ulila noter. Ona bo to ulila noter. Dej prosim, odpri tisto. Ja. Takle. Wow. In zdaj gre to v pečico. Pečico. In se mi vidimo čez 30 do 40 minut, tako bo pečeno. Vidva so nazaj, riža narasta, ki je pripravljen, gremo po njega v pečico. Vedno je fajn, kar reče gremo, pa gre v bistvu sama, pa sem jaz tle. Dejmo jo pokazati, kako ona to ven vzame. Glej, uhu! O, Marija Madonna. Tole pa je. Žurka. Žurka. Ha? Tole imamo za cel teden, Filip. Ja? In kaj bo zdaj s tem štrudlom?
Rižo narasti. Rižo, kaj bo zdaj s tem rižo narasti? Zdaj rižo je narasti, ja, poskusila ga bova, da no, vidimo, če je slučajno tebi že to... Ti je razrešen, ti je sam nekaj zrihta, ti pa tole je kar poporinane. Ok, oh. Jaz bom kar zarezala v rižo narasti. Takole. Pekli smo ga, jaz sem ga pekla 35 minut v ventilatorski pečici na 175. Rižo narastek lahko jemo topo, ja, lahko jemo mrzo. Tako. Lahko ga pa sploh ne jemo. Ja, ga bo šedo. No. Evo, imamo krožnike. Bila je ena pesem Hvala za vijolice, ki nima sicer nič veze z rižnim narastkom, ampak zdaj sem se na njo spomnil. O, Madonna, to zgleda kao un hash. To smo mi imeli v Ameriki za jest. Dobro, torej kaj bo probala, bo pokazala, kako to zgleda, torej na samom prerezu. Lahko vidimo, tako vidimo strukturo samega... Prvi kost ni lepo vršel. Riževega narastka. Tole je zelo vroče. Zelo vroče. Bova probala. Bova malo popihala. Bodeva popihat prej, no. Pihat. Tudi vi, če ste tole z nama pripravili, to je vedno tist najbolj zanimiv del. Najboljši, ne bo zanimiv. No. Včasih te zna okus presenetiti. ja, to je to. Kaj boš porekel, Filip moj? Meni je odlično. Jaz dam sama vse po ceno 10. Meni je pa manj slabo, kaj sem mislil, da bo slabo. Už ti pa eno žličko še ne. In bi lahko rekel, da je glede na moj spomin malenkost boljše, tako da bravo, Nastja. Ampak to zaradi, ki sem jaz pripravila, ampak si mi ti pomagal. Ja, absolutno, ker v vsakem, kot veste, kaj je moto Vesele žlice, če daš v samo izdelavo, izdelka, svoje srce, in če te nekdo vmes ne prekinja, lahko iz tega rata marsikaj dobrega. Ne, veš kaj moja babica rekla? Moja babica rekla, ko sem si rekla, kako lahko vse stvari te dobro skuha, je rekla, da vsako stvar je ščepec ljubezni. Ščepec ljubezni. Ja, danes, to je skrivna sestavina. No, danes je bilo tudi nekaj sovraštva s tvoje strani, ampak v redu, torej tak malo bolj dinamičen miks. Lepo, da ste bili z nama, mi se ponovno vidimo v naslednji oddaji. Sestavine so v spodi, še enkrat. Link do recepta, ki se najde tudi malincine sestavine, je pa v zgori, kjer bomo ostalo moram pokazati. Nima veze. Kje, pa se nič ni zgore, če ne vidim. Ja, link je v zgori, kjer lahko kliknejo in kupijo sestavine. Lepo se imejte. Čau.